Branko, kako komentirate slovensko skupino na svetovnem prvenstvu in kako dobro je, recimo, da se bo stopnjevalo glede zahtevnosti nasprotnikov na začetku, namreč Slovence čaka Angola? Ja, zelo zanimiva skupina, raznolika. Gre za kar nekaj reprezentant, s katere, bom rekel, smo v zadnjem času premagovali tudi na zelo pomembnih tekmah. Tu predvsem mislim na Španijo, ki smo jo premagali v kvalifikacijah za olimpijske igre. Tu so Makedonci, katerim smo mero vzeli, bom rekel, kar na zadnjih prvenstvih, tako v Španiji, tudi potem. Tu so Islandci, s katerimi na prvenstvih imamo dobre izkušnje. Tu je tudi Tunizija, ki gre za malce specifično ekipo v naši skupini in bo zelo neugodna. Spomnimo se lanskih prijateljskih tekem, ko so, bom rekel, po domače povedani, igrali zelo grobo oziroma so svinjali in takšno tekmo pričakujem tudi na prvenstvu in pa Angola, katera bo nekako naš uvod v to svetovno prvenstvo. Vsekakor bodo fanti morali biti maksimalni, kajti prva tekma, posebni občutki za vse reprezentance in pa reprezentante. Nekako bo treba ta let prebiti, vsekakor smo kakovostnejša reprezentanca. Po drugi strani pa bi rad dejal, da outsiderjev več ni, tako da z neko pametno, strpno, disciplinirano igro mislim, da lahko premagamo prav vse ekipe v skupini in pridemo v zelo, zelo ugoden položaj pred nadaljevanjem prvenstva. Po drugi strani pa je treba biti na vsakega nasprotnika maksimalno pripravljen in pazljiv, kajti lahko se tudi vse skupaj obrne na glavo.